Kuj, 8 kil na enkrat, veš kaj mislim? My chicken wings. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu, Kiki Family zopet tukaj z vami. Sančo pa zale iše recepte. Zakaj? Kiki se je odločil, če kaj gledate moje storije na Instagrami, hitrojte folat, Kristjan Grill, bo malo vargo toti karantenski bušek dul. Ker zdaj smo samo jedli, toti moj hladilnik je bil toti, ta je bil moj najboljši kolega v času karantene. Mislim, da je še zdaj njegov najboljši kolega. Ja. Zato pa smo se odločili za drastične korake. Točno tak. Zato mi je na pomoč priskočil Niko Valant. Njega lahko followate na Instagrami. Jedilnik sem dobil. Za Kristjan Grill tule piše. Za mene, evo. Tak gledam, bom jaz tudi malo šruki, ko bom šel na morje, da ne bom taki samo tu spodaj šruki, ampak da še bom zgoraj, pa da bom malo mišice se kazal. Da ne bo samo jezik modelal, da še bo kaj z mišicami. Točno, ja. Zdaj pa gremo kuhat, kaj pa je na meni? Losos. Sicer nisma še ga nikoli delala, tako da glih ta brskama. Vse bukve beremo. Vse, kak se ga naredi. V jedilniki pa piše marsike. Vse, kuko obrokov. Ni da ni. Kaka debela knjiga, to si mrte pregledati. Ima vse v nulo obrazloženo, kazal, kjer je obrok, koliko je treba pojesti pa, kaj je treba pojesti, pa si pa sami pripravite. Jaz nimam pojma o tem, zato imamo pa tote knjigice, da je zdaj vse obrazloženo, kak pa kaj pa, še Sanja, o, še Sanja je dobila svojo knjigico. To bo pa ponosečnosti. Ponosečnosti bo zelo ji prav prišlo. Pa še cel kup e-knjig tule sem dobil zravno, za vsaki del telesa. Jaz bom ko umara, ko bom šel na morje, to bo se tono. Samo malo bo treba trenirati, pa povaditi, pa zelo si nared. Lososa pa prehrano, zdravo jejst, ker med karanteno glih se nismo držali, ne smo malo predelavali. Zdaj smo pa te lotli, bomo naredila, zdaj pa bomo midva malo pokazala, kak se to pripravi. Čeprav sama nijema pojma, pa bomo probala en obrok zdaj pripraviti, da vam pokažemo, kak to izgleda. Jaz sem to dobil od Niko Valanda, njega lahko grejte followat, lahko pa pogledate tudi njegovo spletno stran, tam ima trgovino. Tam lahko naročite vse tote e-knjige, prehranjevalne načrte, če se bote pa odločili tudi vi za kakve tote treninge, tako sem se jezel, le. Vse tote knjigice, lahko dobite 20% popusta. Samo idite na njegov spletno stran, pa če bote naročili knjigico, vpišite zravno pod kupon KIKIFAMILY20. KIKIFAMILY20, pa bote dobili 20% popusta. Tak vam zrihtam jaz popust. Šibnemo v ponvo vrečt lososa. Tako, zdaj smo dala tule notri malo olja, pa maslo, kokosovo maslo notri, tako lepo nared. Bomo na malo nižji ogen, pa damo lepo lososa s kožo navzdol noter v ponev. Se pravi, da ga... Mija to govorima, kude Mija... Kude smo nekako profilali, nisla, sem pač prebrala, sem zdaj upam, da je to tako prav. No in potem je pisalo na receptu, da je treba pustiti 3 do 5 minuta. Sem, kaj to je treba, tako ali moš razredati na kose? Ne, to bom pol naredila. Zdaj bom celega lepo popekla, pa ga bom dala na pol, da vsak pol dobi, ker zdaj je to 300 gramov, pa vsak mora dobiti 120. Ja, malo bo še pa lijem to. Tisto, kaj bo stalo. Tisto, kaj bo stalo. Vela, tudi zdravo bomo jedli, zdravo bomo živeli, do morja. Še pa bo poletje, te pa malo posolimo. Takle, preveč, malo pa malo popopramo, lahko tudi drugač začinite, v bistvu tako vam je všeč, lahko druga začin, da uporabite. Jaz upam, da bo za prvič lepo vred. Trudima se, to je važno. Tako, da pa vidimo, pa pečemo. V komentarjah pa zdaj bi jaz rad vas videl, ker ful vulko verjetno vas je že delalo to. Mija smo pač začetnika, nisma se nikoli spravila tute ribe delati. Tak da, napište mi v komentarje, da vidimo, koliko vas je že to pripravljalo to tega losesa, pa na kake načine. Rad bi neke dobo od vas informacije. Tak da, hitro pišite, pa stisnite like na toti video. Zran bo pa predloga krompirček pa murka, ker nima ima zelene solate, bomo mogla iti trgovino murke pa mama. Zdaj bomo Mija malo skombinirala. Zrihtano, Mija sma si prepravila, kak deliše zgleda. Ko ni dobro. Oh my god. Zdaj bomo pa Mija to popapcala. Samo manj, da malo vljko se mi zdi. Sma delala po to. Ma ne, mislim, da je vredi. Bo? Vi ocente, to je najino prvo zdravo življenje. Se ne.
prvi zdravi obrok v treh letih znajne zveze. Je za kaj? Losi so ful dole. Tako sladko. Tako sladko, slano. Bogi gledalci, ko morajo to gledati, zelo. Mislim, da bo to kar večkrat na najnem meniju. Takle zelo smo se napapcali, zdaj pa te šibamo. Vunta se igra z Liamčkom. Liamčkom bomo pa naredila en lok taki. Palci. Kak je uš zuna, jel? Dežek je šel prej. Tak zdaj bomo pa mi dva en lok naredila. Sandalmaj. Mama. Ja, mami ti je šla po šuhe. Mi bomo pa zelo naredila lok. Pa puščico. Ja. Ja. Ko pa rabi Ati, jo pa eno žogo, pa en nožek to stran od Liama, ker to otroci ne smejo šlatati, je tak? Ajš, evo, mal je pa vej. Dakle, kaj pa moramo zdaj narediti, je pa. Da bomo poiskali, hvala Bogu, imamo tu lesko, no, kak se temu reče, lejšnik. Tute so ful fajne prožne za loke, tak da. Bomo eno toto bomo odrezala, bomo pa dul vpigala, pa za špago navila, pa bomo naredila lok. Ajš. Ja, pa se bomo igrala. Ajš. Ajš je to, ja, ajš. Kaj je to? Ajš je, jel? Reči ajs. Ajs. Ja, zdaj bo eno vejco bo odrezal. Daj, zdaj boš pa pomagal ti to nešo. Zdaj boš pa ti to nešo, liček. Daj, bomo naredila, tota bo tvoja. Tak, ja, vžami, boš ti nešo. A ti boš to veliko vzel? Hehehe, ti nesi malo, veliko je za mene. Evo pa Atjo. Ati bo nešo. Evo, kaki special lok je to. Viš ti to, ha, ha. Ati, kam boš pomagal? Vleči jo te. Vidiš, kaki ded si že ti. Močen fant. Evo, le Liam, kaj ima naredila? Zdaj bomo prvo ušiljeti. Le. Le, kaj ima pa Ati, tu pridi gledat, no. Evo. Smo mogli novo vzeti, ker ona je bila prešvohna. Prekrhka, kaj delaš. Tako, le, kaj ti bo naredila? Tak. Tak, jih bomo pa tak naredila, počasi bomo naredila. Vejico malo opognet. Jo probam jo opognet, ker ne gre drugače. Bom ne opoknala spet. Male, je težko opognet. Vulke se, da? Yep. Okay, štri. Kaj imaš pa ti? Ti si pa oni Negan iz The Walking Deada. Liam je Morgan. Ati. Ja, Ati ti dela lok. No, kaj si z njim naredil, jaz ne vem. Že še bramali. Daj, takle bomo naredila. Pa bomo našpanala. Ne? Čaki. Ti bo Liam, Ati dal. Stojiš mi pa glih tu pred. Viš, kak to Ati zna. Hm? Ati. Si ti videl, kak ima... Pa je šla. Tretje gre rado, ba je. Že poka, zelo. Tako mislim, da ne snimamo sreče, Liam. Ajde, palca zdrži. Evo, Liam. Super, cele, kak bo lepi lokec mali. Pa še eno puščico. Ja, pa bo Liam starga vse zgodb. Lej, kaj ti Ati naredil. Bum, bum, bum. To je za puščica, recimo. Delujoči lok smo naredili. Liam, lej. Kam bi šel? Liam, tu je. Tu pridi, lej. Lej, kaj ima Ati. Lej, kaj ti Ati naredila, lej. Uau. Kaj me šla. Še daj lokeca, še daj puščico Atijo. Tvojo, na. Te pa ti probaj. Ti probaj, tako je Ati naredil. Kak je Ati naredil? Ati. Ne bo Ati. Tak, ja, lej. Tak. Tak, bomo držala skup. Tak, prime. Ne bo ta skup strelila. Tak. Tak se prime. Tak, mi, tak, tak. Tak, ja, super, vidiš? Ne. Ne? O, tak. Šeč mu je, kar je špaga, tak napeto. Okej, že njegov, je že njegov. Ne. Ati naredil igračo, ne? Kliamčko smo naredili igračo, koni indijanci, ko vkupite v trgovini, samo to je domače. Domače je vedno boljše. Ampak Liamo seveda ne bomo pustili puščic, bomo samo mu dali tole, da lahko se malo igra pa nateguje. Seveda, kak so mali otroci, ko imajo neko špagico, samo da vlečejo. Kaži, kak delaš, kaži. Še. Mislim, da mu je kar všeč. Zdaj že pa zuna res malo hladno ratalo, tako da hitro šibna mogorta. Nekaj vam še pa moram povedati. Novo spletno stran imamo. Za vse tiste, ko smo vam prodajali maske pa bla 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 tu noto mes med videami, ne bomo več tega delali, ampak samo kikifamily.shop. Ite si počekirati, vse imamo tam kikifamily.shop. Pa še nove zapesnice imamo. Ja, Madonna, Kiki Family Vlogs. Dvigni. Kake mišice so? Ki so mišice? 4 kile, pa ne gre dvignet.
Kiki si je nabal proteine, pa oteži, tak da. Zase pa gre za rejs. Jaz grem potelovadit, kuj 8 kil na enkrat, veš kaj mislim? My chicken wings. Vi pa te cajt, lajkajte video, komentirajte, delite. Mislim, da bo to to kar za današnji vlog. Hvala, da ste gledali. Vidimo se kar kmalo. Do takrat pa, Kiki out. Ciao. Ciao. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.